nadgenanje, samuti medijska materializacija ideje, brezpogojne ljubezni do umetnosti, države, religije in ostalih ovšnjo-središčih sistemov, ki jih družba koristi kot orodje samozaščite. Pomenita prenovo in novo podobo ideje ljubezni do države, umetnosti in religije in jo prenese na umetnost kot popolnoma svoboden multimedijski sistem. Točka 2. Denaja deluje kot mehanizem za analizo simbolov in simbolizmov znotraj sistema, njihovega shranjevanja in ponovne adaptacije. Gre torej za sistem spomeniškega varstva simbolizma. Denaja ni medijsko ali tehnično omejen sistem. Naš jezik je ljudski, simbolizmi znani. Točka 3. Čeprav Denaja deluje kot celota, je navidezno razdeljena na 4 skupine. Sonce, Ikarus, ki se ukvarja z vizualno propagando in ostalimi vizualnimi orodji. Voda, MSP, mehanična stožka kostrve, ki raziskuje lirično, erotične in čustvene aspekte sistemov. Zrak, Pažan 003, ki raziskuje in razvija domete medijev, ter s tem njihovo sposobnost doseganja ter širjenja informacij. In svoboda globalko, ki se ukvarja z dejansko aplikacijo teoretičnih in ideoloških sistemov Denaja v vsak dan. Točka 4. Četudi so vsi deli Denaja jasno razvidni, znani in promovirani, so avtori in njihove zgodbe vsaj navidezno zakriti za njihovimi deli, da bi izključili človeški faktor, sočustvovanja in aplicirali na lastne zgodbe na avtorjevo. Izolira zgolj odnos in čustva do dela samega. Točka 5. Anonimnost skupine članov ali vsaj članov samih omogoča in zagotavlja popolno fleksibilnost in daje skupini možnost ohranjevanja in samo obnove idej za cilji in načrti, kako do teh cilji priti. Točka 6. Komunikacija komponentov znotraj Denaja deluje na istih principih kot ideologije države, umetnosti in religije. Bazirana je na kulta simbola kot središča ideologije in vere. Vsaka posamezna veja daje navidezni občutek avtonomije, a hkrati sledi in upošteva stroga pravila in pripadnost trdnega zavedanja ljubezni. Točka 7. Navkljub fragmentalni sestavi in denajskem neosebnem pristopu je njen glavni cilj in subjekt gledalec kot posameznik, občinstvo in občinstvo v eni osebi. Običajni delavec kolektiva, ki je napajal in dajal besedo revolucijam. Točka 8. Z javnim prikazovanjem denajnih misli in del ter razkrivanjem struktur vsakodnevnega življenja in medije v njem. Gledalcu omogočimo, da se z njimi strinja ali ne strinja in da izoblikuje neke vrste objektiven pogled na družbo in moderni medijski sistem. Tako Denaja deluje kot ogledalo današnje družbe. Točka 9. Denaja tako za svoj obstoj potrebuje občinstvo, tako zagovornikov kot nasprotnikov. Ti delujejo kot prejemniki informacij in oddajniki energije 5 vatov. Točka 10. Denaja sledi svojim pravilom, estetiki in za komunikacijo uporablja svoj jezik, kar omogoča članom znotraj nje, da delujejo neodvisno od usporednega sveta, imenovanega življenje, tako, da uporabljajo zgolj njegove simbole in simbolizme ter komunikacijske sisteme medije. Točka 11. Denaja deluje kot že izdelan koncept, ki sisteme črpa iz vsakodnevnega življenja in iz sorodnih sistemov, kot so države, religija, popkultura in masovne medijske korporacije. Izrablja
njihove slabosti za širitev svojega lastnega koncepta, toda nikoli, čeprav deluje na podobni fazi, ne zapade v trivialno šteg istih sistemov, vendar jih uporabi le kot orodje za doseganje lastnih ciljev. Točka 12. Vsak del znotraj denajne strukture lahko navidezno deluje posamično, dokler sledi pravilom in začrtanim smernicam znotraj sistema, kot da določa denaja. Točka 13. Denaja preneha delovati in obstajati, ko postane orodje trivialnega sistema širjenja informacij in s tem zanika ali uniči temelje svojega obstoja. Preneha z delovanjem tudi, ko izgine potreba po raziskovanju mej vesolja ter potovanju do njih in nazaj z isto energijo, ki napaja zvezde ter sistemi, ki jo formirajo.